Teraz by mohol hovoriť o želodcu. Torej, najprej bi rada neki poudarila, glede na to, da smo v polni korona času, evo še majo, damo noter, glede na to, da smo v polnem korona času, ne, mene, jaz imam vsak dan res ogromno telefon, vse me kliče, vse. Torej, zgodb je tisoč in ena. Kot sem zadnjič povedala, saj imate tudi že napisano, že zadnje predavanje, ker je itak javno, lahko pogledate. In sicer, ko mi imamo, smo pozitivni na korono, ma da imamo simptome, to pomeni, da je kašelj ali pa, da je prehlad, da je boli glava, da je zabita ušesa, da boli grlo, takrat je ta viraksil zelo dober, zato ker prepreči, da se virus širi. Ni ko preventiva, je prav takrat, kadar imamo vročino, razumete? Torej, preventiva je aksibularti, kadar imamo vročino, Acidophilus viraxil, proti prikriti hipoksiji, takrat, kadar pljuča ne dobivajo dovolj kisika, takrat je pa glutaredoks. Moja skrb je, da bo to zimo dosti tega, še pol, kadar bo udarila gripa. In takrat je zelo dobro imeti doma oksimeter. To je tista napravica, s katero merimo saturacijo. Zdaj jo morate si nabaviti, morate imeti doma kot termometer to zadevščino, ker je zelo lahko uporabiti. Nekoč je bilo to samo zdravnik, ki je to imel, samo zdaj morate imeti vsi vi to doma. Zato, ker pri krito hipoksijo ti je se je ne zavedaš, ti ne zmanjka kisika, ma dejansko pljuča nima več kisika. In takrat je zelo dober glutaredoks, zato ker upihne vnetje in obnavlja pljuča. Però poklica tudi zdravnika, to absolutno. Razumete? Tako si bo treba zdaj pomagati to zimo doma in ta zadevščina vam pride prav. Morate imeti doma kot termometer. Nekoč je to uporabljal samo zdravnik, pa to je enostavno uporabljati. To zdaj morate imeti vi doma v splošno pomoč. Okay. To je zdaj bil moj oklepaj, zato ker res kličejo vse sort ljudi in z vseh sort različnimi zgodbami. Ja? Pozdrav iz Maribora, pozdrav vsem skupaj. Ja. Zdaj pa gremo k našemu želodcu. Torej, vprašanje, a ja ne, jaz zdaj vidim, a jaz vam moram, vam, share screen, evo, share. To in zdaj moram dati še to, da bo lepše videti. Tako, vidite, ne vsi? Vidite? Ja. Po moje, ja. Dobro, ok, gremo najprej, torej, želodec v naturopatiji. Želodec v naturopatiji gledamo tako, neki čet, kaj mi pravite? Torej, želodec v naturopatiji, odgovarjala vprašanje bom na koncu. Želodec se veže z tretjo čakro, to moramo vedeti. Ta tretja čakra je pa za nas zelo pomembna. Zato, ker tukaj se nahaja v tej tretji čakri, kjer je pozicija torej tega želodca, se nahaja tudi popkovina. Popkovina je pa prvo hranjenje, prvi akt ljubezni, ki ga človek doživi, kadar pride na ta svet. Prva stvar. Mislim, že kar se formira v fetusu, ne, absolutno, je prvi akt ljubezni. In to je zdaj zelo pomembno, zelo pomembno. Bolezni, ki so vezane na tretjo čakro, so tiste, ki so vezane na svobodo posameznika, da se pokaže to, kar je. Da se ne pusti manipulirati in da ne manipulira z drugimi. Torej, tle imamo tisti dve ekstremiteti, ne? Kjer je kdo lahko ukazovalen in kjer kdo se pusti ukazovati. Zdaj, tle je neka subtilna razlika, recimo, da starši so v tej vlogi lahko hitro manipulatorja.
Zato, ker starši vedno, celo življenje starši vedno v premoči napram otroka. Otrok je vedno v podrejeni poziciji. To, ne, ali imaš 2 leti, ali imaš 30, ali imaš 40, je vedno isto. Starš ostane starš, ne, vedno. Otrok ostane vedno otrok v luči starša, ne, ta binom se ne more menjati. Zdaj, dosti krat mi vemo, da vse težave, ki jih imajo otroci z trebuščkom, ki rečejo, au, boli trebušček, v naturopatiji vemo, da v 3/4 primerih so emocionalnega izvora. In danes bomo videli, zakaj emocionalnega izvora. Otročička pomagamo torej pri odpravljanju bolečine z trebuhom, želodcem, z tem predelom, on ti reče trebuh, normalno ne more reči želodec, ker ne ve, kaj je želodec. V tem predelu pomagamo tako, da ga obravnavamo do 11. leta starosti skupaj z mamo. Mama je tista, ki mora delati na sebi, zato, da se bo zdravje njenega otroka izboljšalo za 30%. Otrok ne trabi delati nič. Mama je tisti akter, ki vpliva na otrokovo zdravje za 30%. Oče malo manj pol, nema. V prvih 11 letih življenja je tako. Tako me je klicala ta teden gospa, ki je rekla, da jemlje antidepresive, ki je rekla, da je zelo slaba, da bi rada delala na sebi. Še boš slišati po glasu, da se nasmili sama sebi, da bi res rada delala na sebi. In sem prašila, če ima otrok, je rekla, da ima 6 let to staro punčko in sem mi razložila, da ona to v prvi vrsti zdaj dela ne za njo, ampak za njenega otroka in da bo njen otrok boljše, če bo ona na sebi delala za 30%. Torej, starši lahko, vemo, da povezava med otroci, mamo in otrokom je simbioza je neverjetna. Ma tudi skozi obemi starši, tudi z očetem in toliko, oziroma ta empatija, ker jo je človek zgubil z tem koronavirusom do sočloveka, je zelo močna pri otročičku, je odprt ta kanal. Torej, otrok ve, kaj si starš misli, tudi če ne pove, ne odpre ust, ne govori. Otrok ve, kaj pričakuje starš. Zdaj, tudi če ne pove, in tle pol lahko vzrojijo tisti najbolj stari emocije, ki jih človek pozna, ki so občutki krivde. In te občutki krivde so točno vezani na tretjo čakro in na želodec. Razumete? Svoboda izražena, da se kažemo to, kar smo, brez tabujev, pravil, norm, moralnih načel, brez mask. Ja, ta svoboda, ne, danes je ta internet oziroma je ta virtualna resničnost, kjer bi vsi radi bili drugačni, perfektni in kjer pol so te fake news, pol so te teorije zarote in ne veš več, kaj je prav, kaj ni prav, kdo je pravilen, kdo ni pravilen, kdo je v redu, kdo ni v redu, če mu poslušati, koga ne poslušati, kaj je prav, kaj ni prav. Najboljše je treba zdobiti globino v sebi, razumete? Globino v sebi, delati na sebi, kadar ti delaš na sebi, kadar ti imaš notranjo moč in globino, ki izvira dosti iz tretje čakre, takrat veš točno, kaj si, kdo si in kaj je prav in kaj je narobe. Seveda moreš ohraniti to linijo dejansko, to linijo ravnovesja, tako ko jo ohranjamo, jo vzdržujemo zdravje, ne dejansko, tako moramo vzdrževati to linijo pravil, ne, načel. Okay? Telo stremi k zdravju, vendar zakaj se mi postavljajo neke črte na ekranu? Kdo to dela? Torej, telo stremi k zdravju, vendar nismo vsi bolni. Torej, fiziološko je tako, da je telo nastrojeno, da je zdravo, da stremi k zdravju. Vsi naši fiziološki procesi iščejo zdravje, vendar mi smo stalno in skozi bolni. Kaj se dogaja z nami? Čakajte samo malo. Samo da jaz dodam še teh par ljudi, ki
Ker imam tle polno vse. Ha? Dobro. Živijo še vse tisti, ki ste prišli zdaj. Živijo vsi tisti, ki ste prišli zdaj šele. Vprašanje bojo učet na koncu. Ja? Torej se pogovarjamo, torej, da je telo, vsi fiziološki procesi stremijo k zdravju, zakaj smo mi, vsi mi tako bolni. Zakaj nismo zdravi oziroma, ja, zakaj dejansko zbolevamo? Danes me je klicala gospa je rekla, toliko jaz si želim zdravja, toliko jem zdravo, toliko delam vse v redu in zdaj imam neko težavo. Lejte, jaz sem napisala en članek, ki se glasi, otroci morajo biti zdravo bolni. Torej, mi poznamo akutno stanje, kronično stanje, degenerativno stanje. Mi z boleznjo se učimo, z napakami se učimo, mi moramo imeti nedoločene težave, vendar te težave ne smejo biti kronične, ne smejo biti degenerativne. Morajo biti take, da jih lahko z našo inteligenco, tudi inteligenco imunskega sistema, prekosimo. Okay? Zdaj, želodec je pa v tej poziciji, kjer zunanji svet prihaja v nas noter. Mi, kaj funkcija principalna želodca, kaj je? Je ta, da zunanjo hrano, ki jo dobimo od znoter, pač jo semleje, jo se seklja, jo predela, zato da jo asimilira telo, zato da jo dejansko uskladišči. Isto tako mi moramo prebaviti eno določeno situacijo, eno določeno osebo, eno določeno koronavirus, eno določeno stanje. Ja? Eno zunanjo situacijo moramo povleči noter vase. Ena zanimiva asociacija je z česnem. Torej, česen so rekli, da odganja vampirje. Ne? Imamo prispodobo Drakula in česen zdrava. Ne? Ma, lejte, izvira iz ljudskega izročila in dejansko drži zadevščina, zato ker že naši dedje, to sem že upisala moj v četrti knjigi o česnu, torej že naša kultura evropska ve, da dejansko tradicionalna evropska medicina ve, da je česen naravni antibiotik in zdravilo in da odpravlja negativne emocije, negativno energijo. Negativna energija, ki pride noter nam skozi ta kanal noter v nas. Ja? Določene osebe mi rečejo, joj, gospa Erika, jaz ne morem jaz surovega česna, zato ker mi dela slabo, mi naredi slabo. Ni problem v česnu, dragi moji, je problem v tvojem želodcu, zato ker je tako slab. Vi morate zrezati lunčo česna, lunca česna, lunca, vidimo lunca, ne vem, če se kaj vidi tle, po moje se ne vidi nič. Lunca česna, v glavnem lunco česna zrežemo. In če naš želodec prenese en košček, bomo pojedli en košček. Če prenese dva, bomo pojedli dva. Če prenese pol, pojemo pol. Če prenese celo lunco, pojemo celo lunco. Če ga jemo samega z vodo, ima najboljši antibiotični in antimikotični učinek, po pravici povedano. Ko bomo mi zvečer to jedli, nam bo sprovedlo, da bo zrak šel iz nas ven. Ne bomo spakovali, okay? Bo šel zrak ven. Tisto je vsa tista negativna energija, ki smo jo tisti dan uskladišli. To je funkcija česna. Zato ne reči, joj, moj želodec, jaz ne morem jesti česna. Ne, jaz imam tako slab želodec, da ga moram okrepiti, da bo lahko užival česen. Zato, ker je naravni antibiotik in antimikotik. In jaz ga moram vzeti, ta česen, razumete? Samo moram dobiti način, kako začeti. Mikrokošček, mikrokošček, samo začnite. In je zelo dobro ga dati tudi otročičkem, torej, zato ker vam sprazni ta prvi kanal, kjer ta zunanji svet prihaja v nas. Normalno, da dosti ljudi ima zdaj več težav že želodcem. Zato ker je toliko tega stresa vezanega za koronavirusom. Sem imela ne vem koliko intervjuje prejšnji teden in vse te radije, kar sem dala intervjuje, sem rekla, lejte, prvi nasvet, ki ga dam, je ne poslušati poročil več. Tu dosti imamo časopise za prebrati, kaj moramo često držati in često ne. Ni treba poslušati poročil, ne.
so mi cenzurirali vedno, ne? So rekli, gospodi, da to more cenzuro, meni je dobro, povem pa tukaj, to povzroča stres. Vse te zadevšnje, te scene, razne, medijske, to povzroča stres. Preberte v časopisu, kaj sem, česa se morate držati in česa ne, in to bo čisto dovolj. Ma česen vam te v smislu pomaga, odpravi stres, reči kri, dinamizira koronarne žile, prekrvavi možgane, kdor je imel možgansko kap, reči kri, koronavirus gosti kri. Torej, prečisti želodec, prečisti negativno energijo. Česen zvečer pred spanjem je zelo pomemben, zato ker krepi želodec. Ok, gremo naprej. Gremo naprej. Ko nas prisilijo, da se obnašamo drugače, kot bi se, nastane notranji konflikt, nastanejo notranje emocije, občutki. In te jih mi vidimo na irisu zapisane v študente naturopatske šole, saj enkrat točno vejo, ker so danes nekateri prisotni, točno vejo, o čem govorim. Torej, da so eni starši recimo malo bolj pedantni, strogi, in da otročiček je imel en nastop in da se ni odrezal najboljše, bo rekli, ja, bravo, sej, ne. Ma v sebi bojo vedeli, da to ni to, da ni dobro. In otročiček v sebi bo tudi vedel, da to ni dobro. In tle bo nastal konflikt, ali pa recimo en otročiček, ki hoče vedno biti v centru pozornosti in dela neumnosti in skače in nori samo zato, da bi ga starši pokvali, zato ker na drugači ne. Torej, vse to je vezano za 103. čakro, za 100 emocije, ki jih najprej ta otročiček asimilira noter in ki se vsede v ta želodec. Prebava emocij. Torej, pri otročičkih je to zelo pomembno. Jaz vam bom povedala za določene bahove cence, ki pomagajo pri tem in boste vašim otročičkem zelo lahko pomagali z tem želočkem in z temi bahovimi cvetnimi esencami, ki jih zdaj lahko kupite cel set bahovih cvetnih esenc tudi na naši spletni strani in je kar zelo ugodna cena, kar jaz vem. Malo si pogledajte na Sekašop. Torej, želodec predela hrano, se seklajo, premešajo, asimilira in tako je isto pač z emocijami. Zdaj, kdor imaš težave z želodcem, je sladkosned, to je dejstvo. Mu pade sladkor, si želi vedno, mislišite, kdor ima težave z sladkorjem, mu pade sladkor. Samo malo, da vidim, če je vse v redu. Pišite mi na Messenger, če kaj ni v redu. Samira. A ne, zgleda, je vse v redu. Dobro, torej, ima željo po sladkorju. Zdaj, mi iz tradicionalne kitajske medicine vemo, da krompir in banane ne bi krepili vranico in želodec, ma kadar so v določenem presežku, jih moramo zmanjšati. V tem primeru je boljše, da jih damo stran. Tako da kruh, krompir, banana oziroma ta vranični jedilnik je zelo hvaležen za umirit želodec, to pomeni zjutraj prosena kaša, kakšno neutralno sadje, tako kot je jabolko, lahko tudi kuhano. Za kosilo imamo kakšna žita, tako kot je ajdova kaša in že večerjo imamo zelenjavo in kuhano. Cikorja, mi primorci imamo cikorjo za želodec, ta boljša stvar, pa tudi brokol je čisto v redu, zato ker ima dosti kroma in ureja presnovo sladkorjo. Torej, zakaj prav sladkor? Zato ker padec sladkorja pomeni padec ljubezni do samega sebe. To je tista tretja čakra, razumete, kjer je padec ljubezni, kjer nismo doživeli dovolj ljubezni do samega sebe. Mislim, da nam niso dali dovolj ljubezni. Ne vidim tega četa jaz. Ne vidim. Ok. Človek se umakne nežnosti in ljubezni, ko se mu nekdo približa, se počuti ogrožen. Brani se z jezo. Jaz sem imela dosti strank mojih, ker v naturopatiji pač pogledamo telo, potipamo telo osebe in osebe, ki so bile tudi zelo uspešni posamezniki, vendar so imeli ta konflikt iz otroštva in lahko zato so bili preveč perfekcionisti, preveč pedantni, so imeli tako blokado za tretjo čakro, da se trebuha nisem smela dotakniti. Za njih je bila to najbolj intimna cona celega telesa.
to ni malo takih posameznikov, ki dejansko trebuha neko nek tabu. Zaradi te prve vstopne točke emocije ljubezni smo vedno tam. Vam bom povedala, kaj bomo masirali po tistem trebušku. Torej, vendar jezo redko kdaj izrečemo, na kde gre na živce, bi ga radi zbiksali do končna in moramo se posmeti, ja, v redu, je super, ne? Zato jo tlačimo v sebi, tudi otročiček. Imamo kakšno otroke, ki se rodijo zelo, zelo taki načelni, z vrednotami, tudi lahko perfekcionisti in jim gre na živce, zato ker starši so taki šlampasti in oni bi jim povedali, kako bi zahtevali od njih, da bi bili drhačni. Samo so majhni, ne smejo, ne morejo tega izraziti in dejansko nastane spet notranji konflikt. To se vse vidi na irisu, veste, je neka neverjetna iridologija. In tam torej se uskladišči ta neprebavljena emocija, tam, kjer smo prejeli prvi akt ljubezni, prvo hranjenje. In to je normalno paradoksalna zadevščina, razumete? Se zabije vse, vse. Kjer biva naša volja. Torej, naša volja, jaz hočem, jaz želim, torej ne tisto diktatorsko, ne, ala Trump, ampak dejansko jaz, kaj si želiš, hočem to, pokaže otročiček mali, ne. Mi bomo zdaj drhači to izražali, ampak še vedno moramo izražiti našo voljo. In kadar nas pokosijo take emocije, take situacije, ko je ta korona, ker te postavijo v eno vlogo, kjer si navidezno nemočen, moreš dobiti tvojo moč noter, tudi da krepiš želodec in da aktiviraš vitalno energijo, da prideš do spremembe, da vidiš, v čem je bistvo. Razumete? Torej, da spremenimo nekaj, kar nas navidešno uničuje v eno našo vrlino. Meni je bilo vedno učeč te krizne situacije, zato ker dobiti pozitivno ven iz tega. Ne? In to se naredi trikrat bolj močnega, tam zdraseš, kulev, trikrat bolj. Zato morate vi iskati v tem rešitev. Prvi korak, če sem vam bo zelo pomagal, kdor ima veliko stresa in veliko plinov v prebavnem traktu, torej plini, neko spakovanje ima, da se odraže v spodi, kdor prdi praktično dosti, rožmarin bo zelo dosti pomagal. Rožmarin kaže upanje, kaže luč, rožmarin prekrvavi tudi možgane, je dober proti demenci in tako da je dobro piti rožmarinovo vodo. Ne, eterična olja jih ne maram, veste, so preveč močna, tako da jaz to odsvetujem kategorično, origano in ne vem kakšne neumnosti, ma niti slučajno, ne. Kupite eterična olja, kaj smo rekli, tetriol zakapati na maskico in lavanda, vera in to je to in še tisto kupite, ker ni noben HX-a odzadi, ker ni noben mrtve ribe in ne vem, kaj je zdraven in to je čisto dovolj. Rožmarin je treba nabrati v vrtu, zato ker v Sloveniji rase celo leto rožmarin in je tisti, ki ima največ vitalne energije, matere, narave energije, ne eterično olje, ki je obdelano stokrat. Jaz grem v vrt, ga žvečim. Veste, koliko ljudi, ker ima težave z želodcem, ima dejansko zadah, ne reče, joj, ta zadah, odkje pride zadah? Želodca. Ma. Čingum je katastrofa za želodec, ga uničuje, zato ker mi, kadar žvečimo, se aktivira te encimi ptjalin in on mora povedati želodcu, kaj bo presnavljal, maščobe, ogljikove hidrate, kaj bo prišlo dol. In želodec je v pripravljenosti, kaj bo, kaj bo, kaj bo. In čingum nič ne pride dol, ne? Torej je stres za želodec, kaj je ostalo v neki pripravljenosti. Alora je zelo dobro, da mi pridemo, žvečimo rožmarin in to aromatično eterično olje dejansko je krepčino, tudi želodec odpravlja, obnavlja zelo dobro želodčno sluznico in dejansko krepi želodec. Kdor ima težave z želodcem, se mu dejansko pH v ustih spremeni, otroci imajo dosti karijesa, bomo imeli več paradontoze, bomo imeli več karijesa, absolutno, in še drugih težav, ki bomo videli, s čim odpravljamo. Kamilica je tudi dobra za otročičke v težkih časih, zato ker daje pogum. Pogum pride tle, moč se braniti, pride od želodca, od vranice. Kdo ima močne kremplje, je tisti, ki ima močno vranico, močen želodec. Tako da dejansko daje otročičku pogum. Kamilica to laži in daje pogum. Otročički zdaj v teh težkih časih so imeli en teden podaljšanih počitnic.
Zdaj bomo imeli tisto zadevče online. Starši so histerični, otroci so histerični, pite kamilico, preko veste spati, zato ker vas bo potolažno. Želodec prvi predela hrano in ima zelo močno in agresivno kislino in to je kloridna kislina, ki dejansko varuje naš prebavni trakt pred napadalci. Ne? In ta kloridna kislina mora biti prava, mi vemo, da želodec mora biti, pH želodca mora biti zelo kisel. 2, 3, mora biti kisel, ne sme biti preveč bazičen. Lejte, ker na bazičnem želodcu poraste Helicobacter pylori, ne na preveč kislem, niti slučajno ne. In je povezan spet z spodorganom vranica, ta dejansko, ki nas varuje pred napadi. Lejte, kako se na očesu vidi, to vidite, ne mojo miško? Lejte, kako se vidi hipokloridrijo, ne? Ta obroč notr na želodcu, ta je hiperkloridrija, torej študentje naši živejo, kjer imamo preveč želočne kisline, ta obroč tukaj pa kjer imamo premalo. In 3/4 ljudi ima premalo, samo se niti ne zavejo te ljudje, zato ker pojedi, samo se napihne malo trebuh, in nastopi tista utrujenost, ki dejansko lahko človek tudi malo zaspi, zakinka, lahko zakinka za volanom, na sestanku. To je bolj ko je želodec šibak, vedno težje, ne? Vedno bolj kronično, vedno manj obvladljivo za osebo. Tako da dejansko 3/4 ljudi ima hipokloridrijo. Torej, celo naše telo mora uravnavati pH, in kako bomo uravnavali pH z probiotikom Maxibularti, ta tle pomaga. Povej mi, kaj ješ in ti povem, kdo si. Prvi akt žvečenja in predelovanja zunanjega sveta nam pomaga harmonizirati hrano emocijo, tako da jo lahko jaz v moj svet sprejmem. Zato mora biti prave sluzi v želodcu, torej ne sme biti ne hiperkloridrije, ne sme biti ne hipokloridrije, ga moramo pravilno hraniti, zato da je močen, ne zato, ker bomo pravilno asimilirali hrano, ampak zato, ker bomo pravilno asimilirali tudi emocije. Razumete? Pa ne bo prišlo do živka vse skupaj, če boste imeli. Je prvi vstopni kanal ta želode. Česen zvečer, otročkam zdaj kamilico, česen, proti podančicam, ma koliko otrok ima podančice? Ma milijardo. Česen pomaga, samo najboljšega je vzeti surovi z vodo, zato ker takrat ima učinek zdravila. Če termično obdela, zgubi pol, reče. Če, jaz ga jem na solati, jaz zdraven je kis, ti uniči pH ust, nitko močen učinek vsam z vodo, voda je neutralna, takrat je najbolj močen učinek. Pogoltniti določene situacije, pogoltniti določen uspeh, pogoltniti kosilo v jezi, jesti je treba v miru, je treba dati stran vse mobitele, vse zadevščine razne in jesti v tišini ali pa se pogovarjati kaj lepega in pika konec. Ne, boh ne daj gledati poročila zdraven večerje, ne, ker vam bo obrno tisti želodec in tisto večerjo, ne, puste stati vse skupaj. Torej, ta naš želoček je zelo, zelo šibak. Helicobacter pylori, ma tle jaz ne mislim samo Helicobacter pylori, ta formulacija je dobra ob gastritisu, ob ranah na želodcu, ob hiperkloridriji, od hipokloridriji, šo ima z vsemi temi krči na želodcu, bolečine želodca, zdaj vam povem. Torej, Helicobacter poraste ko prvo na bazičnem želodcu, ubije ga Aksibularti, ker dela sistemsko na sluzeh. On pomaga tudi, če ga namažemo na usta, zato ker pol nam razkuži še predvsej predel glave in pljuč, ker skozi shapni gre tudi v pljuča. Torej, jaz svetujem recimo, kdor ima tudi paradontozo, da pojemo en Aksibularti, popijemo enega po kosilu in eno zvečer namazemo po zobeh, prej ko gremo spati. Zelo dober je čaj iz kolmeža, ma zdaj vam povem recept, ki vam bo pomagal. Torej, in sicer, da naredimo tako, da vzamemo, dobiste ga vsej, kaj šop v kolmeši, vzamemo 2 dl vode zvečer, noter damo eno čajno žličko kolmeževih korenik, pustimo stati čez noč, naslednji dan namo na ogen, pustimo, da se segreje, precedimo in spijemo po zajtrku. To delamo 40 dni. 10 dni premora, 40 dni spet, 10 dni premora. To vam bo dosti bolj pomagalo, kot da če bi pili 1 liter kolmeža na dan.
Okay? Imunage, papain. Papain je zelo dober za želodec, vam naredi oblogo dosti boljše kot banana. Problem banane je ta, da ima visok glikemični indeks. Kratkoročno vam naredi oblogo, dolgoročno vam uniči želodec. Mi v Evropi, preden je Amerika uvedla Chiquito, ne, je bil monopol za Chiquito, smo imeli platano, zato ker so ga proizvali dol Gran Canaria, Tenerife. Samo pol je prišel biznis za Chiquito in zdaj je prevladila ta banana. Ta banana za Evropejce ni dobra, je tisti platano boljši. In šoma, jaz se odsvetujem vsem banano. Zdaj, surovo zelenjavo jest, kdor ima zelo šibak želodec, surove zelenjave ne more jesti, more jesti se kuhano. Samo v kuhani zelenjavi ni prebavnih encimov, ker oni so termično občutljivi, torej so mrtvi. Kje jih dobimo in kje oseba, ker ima hude težave z želodcem, lahko dobi prebavne encime naravno v kalčkih, alfa-alfa. Tisti so polni prebavnih encimov, tiste bo upala pogoltan surove, tudi oseba, ker ima zelo velike težave z želodcem, preverjeno stokrat. Če ne pa, kdor ima težave z želodcem, mu svetujem, da pred obrokom, kosilo in večerjo, vzame solato, jo ne obeli, vzame 3 vilice surove zelenjave, jih prežveči, da se aktivirajo prebavni encimi, pogoltne, začne jesti kosilo, s kosilem si lahko zabeli solato z oljkjem in z limono, ne, seveda, absolutno. To zelo pomaga. Nisem pristaš pitja limona na tešče, zato ker demineralizira, za želodec pomagam, ali ledvicam škodi, tako da mi ni všeč. Mi je bolj všeč to, da pijemo po kosilu 3 požirke vroče vode, nam bo tudi pomagalo pri kosilu in po kosilu in po večeri nam bo zelo pomagalo pri pripravi. Boljše je taka oseba, da pije limonado popovdne, ki mu dvigne energijo in mu toliko prežene željo po sladkem. Prežene željo po sladkem tudi oligolitodiapet, ker je oligoelement, ki ima noter, aktivira prebavne encime in ima noter dejansko take mikroelemente, ki urejo presnovo sladkorjev in krom, aksikromo tudi ubije željo po sladkem. Poleg tega ajdov čaj ubije tudi željo po sladkem, ker ta oseba, ker ima težave z želodcem, je sladkosned. Zdaj sladkosned, ja, ma jaz ne jem sladko, ne, a pa jeste dosti kruha, ja, sendvič za večerjo ali pa popovdne. To po eni določeni starosti ne pride več v poštev. Ko pravim, otroci imajo težave z želodcem emocionalno, ne more imeti otrok pri 6 letih na nolpazi, to ni normalno. Torej, imamo druge situacije, ko so lahko ločitve, stiske in tako naprej, tako naprej. Starejši ljudje oziroma mi odrasli imamo težave z želodcem, lahko pa tako zelo dobro jih uravnavamo, brez da bi jemali tiste božje nolpaze, ne. Tle so znanstvene raziskave, ki pravijo, kako se kravica z bolardi ureja želodec in kako dejansko mu pomaga, da ubije helikobakter pylori. To je že res preverjeno in zelo pomaga. Zdaj, za stres v glavi, ki se zrcali v prebavi, tem mislim prav pri napenjanju in pri dosti plinih, pomaga tudi ta pega stres v brečki, ker ima noter lactobacillus helveticus in pomaga neuronalno, ta odpravlja tudi glavobole. Mi vemo, da povezano z želodcem je tudi glavobol. Dosti krat imamo te migrene, zauro, brez, tenzijske glavobole, vedno vranični jedilnik, vedno pomaga, vedno aksibulardi tam, vedno pomaga. To, kar vam pravim, vse apsolutno odpravlja že take migrene, da res ni preverjeno. Pomaga to je lactobacillus helveticus, zato ker deluje zelo neuronalno na živčnem sistemu in odpravlja glavobol tudi, torej povezan z želodcem glavobol. Okay? Tretja čakra je tista, ki se veže z glagolom jaz zmorem, z iluzijo, da se vse zmoremo z svojim egom. Torej uravnavati ne sme biti ne preveč, ne sme biti ne premalo. Skozi želodec zunanji svet predelamo, tako da lahko ponotranjimo, ga lahko razumemo oziroma eno ločeno situacijo nekako skladiščimo in si nekako naredimo eno predstavo tej korona krizi, jo nekako popredalčkamo, jo damo, jo osmislimo in jo imamo tam.
Prvič te korona kriza spomladi presenetila, drugič nas ne več, zato ker maj že jo poznamo, vemo in zdaj je, mora biti drugače zadevščina, razumete ljudje, zato ker dejansko val bo, še eden bo, kadar bo gripa, normalno da bo. In pol počasi spomladi nekako bo izvenela zadevščina oziroma, ja, tako nekako. Lejte, naš imunski sistem, bolj ko je pameten, bolj se bo lahko boril proti virusu, ne smeste se ga bati, morate se krepiti. Tle iz te situacije se morate dosti naučiti, se morate dosti naučiti, kako sami sebi pomagati, drugim pomagati, kako osmisliti svoje bivanje, svoj jaz, svojo notranjost, ma želodec je ključen tle, zato ker mora biti močen, zato da to situacijo najprej prevlečem, prežvečimo in jo noter za sebe potlačimo, ok? Moja peta knjiga bo prav vezana na to, čisto kmalo bo, vam bo vse povedala, kako boste si lahko, bo zelo pripravna, tako bomo rekli. Energijo, torej, kadar oseba čuti to pomankanje te asimilacije, dejansko mu pade sladkor in začuti željo po sladkorju po ogljikovih hidratih. In mi moramo dejansko to pravilno delovati. Tako, kdo je prišel k meni na pregled, preden se je začela, preden se je končala, preden sem končala za spregledi, zdaj za to korono, pa še tri tedne sem doma, so mi rekli, ma gospa Erika, ma tako močen zajtrk mi svetujete. Ja, štrudel zjutri, ja, jajca, štrudel in proso. Ma zakaj pa še štrudel, pa piškote? Zaradi tega sladkorja, zaradi te emocije, zaradi te stiske, ki jo imamo. Za podkrepiti to vranico in želodec, ampak samo zjutri, ob tisti pravi uri, da damo tisto dozo ogljikovih hidratov, sladkorja, ljubezni, emocije noter, ker sladko je tudi ljubezen, je tudi potolažba. Torej, če vas prime volja po sladkem, za božjo voljo, jejte zjutri do 9 pri zajtrku, pojejte tisto čokolado, pojejte tiste čokolatine, dejte si duška, ma takrat, zato ker če ne, se boste zakisali in si boste uničili želodec, zjutri pa ne. Zjutri pa ne, zato ker boste čez dan vse pokurili. Ja, manipuram, torej tretja čakra ima fokus akcije, volje, moči, osebno afirmacije, jaz želim to, jaz hočem to, jaz. Ne se pa čutiti nemočen, razumete? Samo zaradi te asimilacije je težava. Njena vrlina je spreminjati materijo v energijo, je sedež ega in je povezana z našimi željami in z sprejemamo. Torej, ni zgornja, je zelo zemeljska, ne? Je zelo, je vezana na to korono, na to, kar nas obkroža zdaj, ok? In na podlagi te uravnave mi dosežemo pol više stadje, če ne nagre. Pohlep pomoči, hiperkritičnost, kompetitivnost, prepotentnost, zmedenost, povlazavljivost, pretirano razmišljanje, depresija, demenca. Vse to je vezano za 103. čakro. Dejte jo pravilno krepiti. Tigrovo oko pomaga, eni imajo obeske za tigrovim očesem, imajo zdraven kamenček v sobi, jaz jih imam cel kup teh kamnov raznih, vse povsod tanih, v tem predalu, v onem predalu, v tej omari, v spalnici, v kuhni, vse povsod. Edvard Bach, torej cvetne sence, zdravje je popolna harmonija med umom, duhom in telesom, ni težko izvedljiv koncept, ga pa mnogi prezirajo. Ja, zato ker zgleda lahko, ma ni tako lahko. Zdravje je naše bogatstvo in naša pravica, vendar zanj se moramo prevzeti odgovornost in se vsak dan boriti zanj. Bolezen je učenje, življenje je učenje, ponižno učenje, do zdaj je bilo tako vse, dobro sem z lahkoto naredil stvari, ja, zdaj bom naredil 3-krat teže, zato ker je taka situacija. Ampak zaradi tega se moram jaz v tem procesu nekaj naučiti, lahko na potrpežljivosti. Jaz se moram stalno nekaj učiti, ne moram zdaj reči, ego, zdaj sem pa padel, kar sem naredil v pol dneva, zdaj rabim 3 dni. Ja, in tako je zdaj situacija, vzemajo tako, ker drugače ne gre. Ali se boš juciral, ali boš delal malo bolj počasi, to je to, razumete? Brez si dela teh težav, kri, brez veze. Ozdravljenje iščemo z telesom, vendar pride iz misli in iz duše.
Strah nas je veliko stvari, torej tiste, ki so poznane in se tiste, ki so manj spoznane. Kako blažiš sindrome, ko imaš GERB? Zmeraj za tistim jedilnikom, zmeraj za tistimi probiotiki, zmeraj za tem. Zmeraj za tem, ko me sprašujete vprašanja. Prava terapija ne odzame pacijentu čuta za odgovornost, ampak mu pokaže pot, ki jo mora slediti, da premaga vse napake. Torej, ne obstaja zelišče, ki vam bo odpravilo gastritis ali pa rano na želodcu. Vi morate delovati celostno, morate delovati z hrano, morate delovati lahko z bahovim, in zdaj bomo povedali emocionalno, in z zelišči in iskati pot. Če ste do zdaj določene stvari jezile, zdaj probite spremeniti, vršite jo na hec. Probite to, kar ste do zdaj delali na en način, probite jo delati čisto kontra. To bo pot do vašega zdravja, želočne rane in tako naprej in tako naprej. Življenje je učenje, kako se izpopolniti, ne biti perfekten, noben ni perfekten, kako narediti dobro, boljše, čim boljše, da bi vsem pomagalo, da bi jaz mogla gledati tiste videote, da bi mogla biti perfektna za tisto akcijo stokrati. Jaz se ne morem gledati, skoraj vsak dan reče, to sem naredila narobe, ono sem prehitro, to sem prepočasi, samo lej. Vsi smo ljudje, vsi smo krvavi pod kožo, vsi se trudimo, to je to. Damo, da pokažemo voljo, da pokažemo, da želimo in da delamo. Ne, seveda, zgled je najboljša stvar za naše otroke. Veste, ne morate videti otrocu za večerjo, jej mineštro, zato ker je dobra za tvoj želodec in mama bo jedla zdraven sendvič ali pa nič. Morate pojesti tudi vi tisto mineštro, pika konec. Če bomo poslušali naše notranje želje, bomo vedno na pravi poti in tam potrebuješ pogum. Potrebuješ pogum, potrebuješ moč, potrebuješ, ja, moreš dobiti, ne rečeš, jaz si pa ne upam zdaj iti na svojo pot, si pa ne upam tega nareči, si pa ne upam tega reči. Kadar je treba, je treba, vedno je treba povedati pa po pravici, to je edino dejstvo, kar sem se ga naučila. Duša nam govori skozi intuicijo, instinktem, ideali, meni dosti tudi sanje, sanje mi dosti povejo, dosti krat sanja določene ljudi, ker potem pišem, kako si, kako gre, da razlagam, kaj se sem sanjala, ma dejansko samo se zanimam za, lahko rabijo kakšno spodbudo, kakšen moment pomoči. Pajn, cvetna esenca, bor, torej. Lahko si nabavite cel set Bachovih cvetnih esenc, kaj tako boste dobili dosti znanja tudi za zadnjo knjigo z vsem, da si boste s tem pomagali, ker bo bila izdana čisto kmalo. Drevo bor, ki se lahko spremeni zaradi krute okolice, se tudi človek mora zavetiti, da noben ni perfekten. In ta kruta okolica, ko je zdaj koronavirus, nam pomaga biti bolj fleksibilni, nam pomaga doživljati manj stresa, manj občutkov krive. V življenju obstaja vzpon in pad, si stanejo napake in vse je priložno za rast. Meni se ne bo nikoli pozabila, ker sem bila v Avstraliji, so bili aboridžini in smo bili tam v enem resortu, kjer smo imeli neka predavanja in so prišli tja z njihovimi slikami in so bile zelo lepe, smo jih kupili. In so prodali vse slike in sem videla še eno sliko in sem rekla, se jutri bo tudi prišli, zato ker itak je šla prodaja tako dobro, da ja bojo prišli tudi jutri. Naslednji dan niso prišli, sem jih videla tam dol na travniku pod drevesom, ker so imeli piknik, so pili in jedli, pustimo Coca-Cola, take stvari ima dobro. Te ljudje so zaslužili, so se zadovoljili in so uživali. Torej, ni bilo tisti pohleb več, boljše, to ono tretje. Vse ima eno miro. Tisto mi je dalo misliti, kako se mora znati ustaviti. Ja? Tako se spomnim tudi v Guatemali, ki smo se vozili po džungli, tam po nekih vaseh, in je bil en očka, mi smo se ustavili na neki pumpi, ali ne vem, kaj smo bili ustavljeni na pol ure. In je bil en očka, ki je držal naročeno punčko, je imela njih 5-6 let
In ona dva sta tam sedela in on jo je nekako pestval, sta se neke kocke metala in sta tam sedela po ure. In najprej si misliš, ma in delo in to in uno bo že počakalo, zato ker to je bil zdaj trenutek za s tem. Torej mi tle ko Evropa smo pozabili malo na te momente počasnosti, umiriti konje, se sprostiti, uživati v malenkostih, v tudi kakšnih neumnostih, tistimi stokrat tri, razmišljam vseh sort, ne. So ni momenti, so, torej, se ustaviti v tem smislu. To je Evropa pozabila, zato ker je bilo skozi hitro hoditi, hitro delati, vstati, kuhati, služba, končati, pa to, pa ono, pa tretje. In zdaj nas ta korona prav malo udari v tem smislu. In tle ta pajn pomaga. Pomaga prežvečiti to novo realnost in pomaga odstraniti vse te tiste standarde, ki so bile postavljene od človeka zaradi egota v bistvu, ne, kjer je bil en določen standard. In nam pomaga malo razumeti vso to situacijo. Kdor ne priznava svojih napak, ne ljubi sočloveka, in mu ni tudi zmožen oproščati normalno. In to je prva stvar, kar mora narediti starši. Tako da otroci pridejo zato, da starši se celo življenje lahko učijo. Ja? In to je to. White chestnut sem ga vzela zdaj, preden sem začela predavanje. Kdor ne obvladuje svojih misli oziroma misli mu jih hajajo, zato ker predavam, jaz kakšenkrat padem noter in grem zaplavam drugam, torej, da ostanemo sfokusirani, tudi da ostanemo, da imamo eno linijo, ne, predavanja, eno linijo razmišljanja, da preveč ne zaplavaš drugam. Je pa zelo dobra tudi pri koncentraciji, proti povzdabljivosti, raztresenosti in pri jecljanju. Zelo dobra proti jecljanju white chestnut. Torej, paste, mi smo rekli, da želodec je tudi to, da popoldan te prime ta popoldanska utrujenost. Točka na levi nogi, SP9, to je ta točka, torej na notranji strani noge, pod kolenom, dobimo to točko. Ta točka leva noga, torej boli, kadar je vranica in želodec šibka, ta točka te zbudi, dragi moji. Če ste na predavanju, poslušali ste eno dolgočasno predavanje ali pa ste po kosilu in vas prime ta šibko želodca, je zaspanost, masirajte si to točko, se boste zbudili. To si lahko masirate v pisarni. Če vas prime zaspanost v avtu, to hitro pomaga. Pritisnemo 60-krat, ok? Brinjevo olje, ki ga dobite na tem našem primorskem koncu, je zelo dobro, ker prekrepi želodec in odpravlja krče. To je zelo dobro pri otročičkih. Z brinjevim oljem masiramo v smeri urinega kazalca 33-krat in bo zelo pomagalo. Lahko tudi kapamo na sladkor zjutraj, po zajtrku pomaga. Dajte masirati, prosim, zvečer, prej ko greste spat, ne zjutraj, prej ko gre otrok v šolo, ker če ne bo rekli: "Moj bog, kaj mu dajo temu zapiti, je poln alkohola ta otrok, razumete?" Kabrinja volje, šoma, je, ima svoj vojn, je zelo dobro in zelo dobro krepi želodec, takoj odpravi bolečino. Če boli otročiček, če otroči trebuštek, samo brinje volje zmasirate 33-krat, vdaste cvetne esence, pajn, zgine vse brez problema. Človek je eno in kot takega ga moramo tudi obravnavati, ne moreš reči samo želodec, ne, dragi moji, je cel sklop vsega skupaj. Vsej svoji celoti od rojstva naprej v umu, telesu se zrcali duša in tle je ta naš iris in iridologija. Januarja začnemo z naturopatsko šolo, bo dosti online, zato ker je pač taki časi so, makar je bo trapo prakse, jo bomo stisnili tiste mesece, jo bomo stisnili, ki bodo odprti, tako smo letos poleti. Moji študentje tretjega letnika, bravo, poklon, so izvedli 600 brezplačnih naturopatskih pregledov v Sloveniji in so zelo uspešno svetovali in so bili zelo pridni.
Mikrokosmos se zrcali v makrokosmosu, zato smo eno, izdihamo to korono, jo prebavljamo to korono, smo vedno z to korono, razumete? Ni vseeno, kaj počnemo in kaj razmišljamo. To vpliva na naše življenje in na pol sočloveka, zato ker se zrcali. Ja? Bolj, ko bomo mi vsi skupaj krepili kolektivno same sebe, prej bo te korone mimo. Prej jo bomo mi, kot človek, predelali, zato ker moramo osvestiti določene stvari. Mi se moramo tega naučiti, da naredimo kot človeštvo korak naprej. Ja? Zato vsa ta predavanja brezplačna, vse to, zato da čim več ljudi sliši te variante, da začne delati. Začeti pa moramo delati za shrano, ne moreš ti začeti samo za neko meditacijo, ne bo šlo. Torej, hvala za vašo pozornost in zdaj stop share, evo zdaj pa na dan za vprašajni. Ja, tiščanje v grlu zaradi gerba absolutno pride, zato ker dejansko pride ta kislina gor. Ko vam pravim, zelo dobro pomaga torej, mazanje tega ksibulardija po ustih, zato ker če ga ti samo pogovneš, pride do želodca, če ga ti namažeš usti, ima razkužico in cel požiralnik. In tle je pol, ki pride prav do erozije teh sluzi noter in to apsolutno pomaga, zato ker aksibularni dela sistemsko na sluzeh in tle bo pomagal. Kolmež vam bo pomagal, zelo vam bo pomagal. On v zdravi raka na prebavnem traktu skupaj z probiotik in to mora biti eno za z drugim. Ok. Po kolikem času lahko spijemo vodo, ko raztopimo usti glutaredox? Ma ne, je takoj, ni noben problem, zato ker on je res tako narejen, da se momentalno absorbira. Moksanje pri težavah želodcem. Ja, kot pravi, moksanje je tako, dragi moji, kdor ima težave želodcem, lahko ima ta mrzl želodec. To pomeni, da ti, če daš roko, ti pa bo vedno z tem delom tukaj. Če ko mi damo roko, torej naprej, da rečemo, da to je želodec, ko damo mi nad popek to, čakajte. Evo, tako bo bolj jasno. Ko mi damo roko nad popek, tipamo tukaj na ta predel, upam, da se kaj vidi, da ta predel nad popek, če je ledeno mrzu, takrat je dobra moksa, torej damo vso v popek in moksamo absolutno 30 minut, en mesec. Ma če ni mrzlo, moksa ne bo pomagala. Torej, vi morate pogledati, kaj vam govori telo, ja? Ni ene formulacije za vse. Je vsak individum svoj. Tudi mene tišči v grlu, me pa zelo boli požiralnik. Ja, seveda, torej aksibularni, res. Ja, pogledajte na Saeka Shop, dobiste vse te stvari, kar vam razlagam, ja. Tudi dobiste tudi, kje se dobi po Sloveniji, ni samo Saeka Shop, dobite tudi drugo. Samo pogledajte si malo, boste vse videli, ja. Dobro, jaz upam, da vam je bilo všeč. Aha, naslednji teden bomo imeli še eno predavanje, to bo pa o ščitnici, hiperhipotiroza, avtoimuna obolenja ščitnice in šoma, vse, kar ne poveš, to je pa zdaj druga čakra, ja? Dobro, jaz upam, da vam je bilo všeč, najlepša hvala, lep pozdrav vsem, držite se in ostanite. Čau.